Kaj mislite, zakaj se v Evropi začela razvijati skupna kmetijska politika? Dobrodošli v evropskih stoječih novicah. Skupna kmetijska politika se je začela razvijati po drugi svetovni vojni v okviru Rimske pogodbe, ki je bila podpisana leta 1958 in je ena najstarejših politik Evropske unije. Zaradi velikega pomanjkanja v medvojnem času in v obdobju po drugi svetovni vojni se je v Evropi pričelo razmišljati o možnosti postavitve modelov, ki bi poskrbeli, da prebivalci ne bi trpeli lakote in splošnega pomanjkanja. V Evropi so se začeli intenzivno proučevati načini, kako zagotoviti samo oskrbo z živili na regionalni ravni. Temeljno izhodišče je bilo zagotoviti samo oskrbo in izboljšanje konkurenčnosti kmetijskega sektorja. Na podlagi situacije, ki je bila takrat v Evropi, ko je imela Evropa velike težave glede zanesljive oskrbe s hrano, ko trgi niso bili vzpostavljeni in ko je bila kmetijska proizvodnja v začetkih razvoja, se je leta 1963 osnovala skupna kmetijska politika z štirimi poglavitnimi načeli. Enoten trg prostega pretoka kmetijskih proizvodov, vsi stroški skupne kmetijske politike se naj financirajo iz skupnega Evropskega sklada za kmetijstvo, evropski kmetijski proizvodi naj bi imeli prednost pred uvoženimi in dohodki kmetov naj bi bili enaki dohodkom v drugih sektorjih. Za razumno ceno proizvodov, da se potrošnikom zagotovi dostop do živilskih proizvodov. V naslednjih desetletjih se je politika z reformami redno spreminjala in se razvijala. Cilj reform je bil izboljšati konkurenčnost kmetijskega sektorja, spodbujati razvoj podeželja in odgovoriti na nove izzive na področjih, kot so okolje in podnebne spremembe. Od začetka veljavnosti Rimske pogodbe, ki je vzpostavila temelje skupne kmetijske politike, je sledilo več reform te politike. Njihovi splošni cilji so bili izboljšanje konkurenčnosti kmetijskega sektorja, spodbujanje razvoja podeželja in reševanja novih izzivov. Te spremembe so se nadaljevale do zadnje reforme leta 2013, ki se nanaša na obdobje 2014-2020. Parlament se je v zadnjem parlamentarnem obdobju ukvarjal z izvajanjem te reforme ter obravnaval nove predloge za skupno kmetijsko politiko za obdobje po letu 2020, ki jih je 1. junija 2018 predlagala komisija. Komisija je poleg svojih predlogov za posodobitev in poenostavitev skupne kmetijske politike objavila več referenčnih dokumentov, v katerih je obravnavala glavne podnebne, okoljske, socialno-ekonomske in gospodarske izzive, s katerimi se soočajo kmetijstvo in podeželje v Evropski uniji. Lahko Evropska komisija odgovori na izzive skupne kmetijske politike, kot so nizki dohodki kmetij, zmanjšanje zaposlenosti, nizka rast produktivnosti kmetijstva v Evropski uniji, stroški zagotavljanja skladnosti, staranje kmečkega prebivalstva, nizka raven usposabljanja, nestanovitnost cen in dohodkov. Naša naloga je, da odgovorimo na naštete izzive in opozorimo na izzive, ki bodo narekovale bodoči razvoj skupne kmetijske politike. Ne živite v preteklosti, ne sanjate o prihodnosti, ampak osredotočite se na sedanjost.